Lepo pozdravljeni. Tudi tokrat vam bom v tedenskem pozetku predočila dogodke naše regije. Odzvali smo se vabilu Katje Kotnik-Prosenjak, ki je otvorila razstavo in hkrati predstavila tudi svojo najnovejšo knjigo. Za direktorico Koroškega pokrajinskega muzeja, gospo Brigito Rajnščar, sem se pogovarjala o novi dognanji Hermana Potočnika Nordunga in se ne nazadnje odzvala vabilu Kulturnega doma Slovengradec, kjer so predvajali portretni dokumentarec Vezela, koroškega ustvarjalca nadobudneža Toma Novosela in ne nazadnje tudi kratkometražni film, prav tako koroškega režiserja Uroša Zavodnika. Pa si poglejmo vse našteto. Katja Kotnik-Prosenjak je, lahko bi dejali, vsestranska. Je amaterska igralka, rada slika, rada piše pesmi in ne nazadnje se ukvarja tudi z jogo. No, z ekipo sem se odzvala vabilu na otvoritev njene razstave in krati predstavitev njene knjige z naslovom Zvesta sebi, zato ji najprej prisluhnimo. To je moja druga samostojna slikarska razstava in na njej sem predstavila svoje slike, to so taka moja interpretacija mandal. Istočasno je pa tudi predstavitev knjige Zvesta sebi, to je zbirka 13 pesmi in tudi 13 slik, ki sem jih sama naslikala. Pesmi govorijo večinoma o življenju, večinoma o tem, kako sami sebe blokiramo v življenju, kako svojimi čustvi, kako čustva manipulirajo z nami in tudi o ljubezni, tudi o nevidnih stvareh, ki jih lahko doživimo, če si dovolimo. Torej, inspiracijo iščete v sebi sami, bi nekako lahko povzela recimo. Tako. Iščem v sebi, iščem v ljudeh, situacijah okrog sebe, predvsem pa na podlagi mojih izkušenj in... Kje lahko recimo najdemo vašo knjigo, se je možno dobiti? Moja knjiga se bo lahko dobila v knjižnicah, izposodila v knjižnicah, drugače pa bo tudi, če bo kdo želel knjigo, me lahko kontaktira. Lahko me ujameš, a samo za trenutek in že ti spolzi skozi prste. Ujemi veter, če ga moreš. Lahko uživaš v njegovi sapici, lahko te hladi, lahko te popolnoma pozebe. Koroški pokrajinski muzej Slovengradec v sodelovanju z umetniškim kabinetom Primož Premzel Maribor je v prostori bivšega zapora prikazal nova dognanja o družini Potočnik.
Torej, vseh teh novih dognanjih sem se pogovarjala z direktorico Koroškega pokrajinskega muzeja Slovengradec, za gospo Brigito Rajštar. Zasnova razstave je pravzaprav delo Primoža Premzla in gre za gostujočo razstavo, ki jo gostimo v Koroškem pokrajinskem muzeju. Gospod Premzel je že v lanskem letu prišel v muzej, takrat se je tudi zanimal za ene podatke, ker je iskal podatke o hišnih številkah na današnjem glavnem trgu in tudi takrat smo se pravzaprav že domenili, da ko bo razstava enkrat pripravljena, bo tudi prišla gostovati v samo mesto. Zasnoval je razstavo, kot sem že omenila, Primož Premzel, ki je v lanskem letu tudi izdal knjigo, monografijo o Hermanu Potočniku z naslovom Herman Potočnik Nordung, življenjepis v sliki in besedi. In v tej doslej najbolj dognani knjigi o tem velikem Slovencu so tudi novi izsledki, do katerih se je gospod Premzel tudi v bistvu jih je pridobil in je zdaj tudi prvič javno objavila. Tako da ta razstava, ki jo prikazujemo v razstavnih prostorih nekdanjih zaporov v Slovengradcu, v nekdanjih hiši mestni, govori skozi arhivske dokumente. Gre za predstavitev tako originalnih dokumentov kot tudi faksimil in podaja neka nova dejstva o življenju Hermana Potočnika kot tudi pravzaprav še bolj podarek je pa na njegovi družini. Tudi ta razstava in ti predmeti oziroma ti dokumenti, ki so tu predstavljeni, so izbrani, namensko izbrani za to razstavo v Slovengradcu. Razstava je že gostovala in jo je gospod Premzer že predstavil v Univerzitetni knjižnici Maribor in v lanskem decembru oziroma konec lanskega leta tudi v Narodni in Univerzitetni knjižnici v Ljubljani. Kateri so torej ti novi izsledki, ki se nanašajo na mesto Slovengradec? Gospod Premzel se pravzaprav že 15 let nekako ukvarja z raziskovanjem življenja in dela Hermana Potočnika. Najprej je prišel do tega kot do Hermana Potočnika v okviru kulturne zgodovine mesta Maribor. Ker pa vsi podatki niso bili najbolj jasni in se mu je zdelo še potrebno raziskovati, se je lotil tudi samega roda, se pravi očetovega roda Hermana Potočnika, odkot izvira. Do sedaj je namreč veljalo, da je oče Hermana Potočnika, Josef Potočnik, bil rojen v zgornjem razborju 3 pod Uršo goro, na neki manjši kmetiji, ki je spadala pod plešivške oblastnike, plešivške imetnike. Se pravi, to je po domače pri Potočniku in nekako se je sklepalo, da je od tam tudi oče Hermana Potočnika. S poglobljenim arhivskim raziskovanjem je pa gospod Premzel prišel do novih podatkov. Tako je pregledal rojstne knjige za Slovengradec od 1818-1841 in tudi zemljiško knjižne opise za drugo polovico 19. stoletja in je pravzaprav odkril, da je oče Jozef Potočnik bil rojen v Slovengradcu hišna številka 41. V okviru filmskega festivala sem si skupaj z sredošolci v Kulturnem domu Slovengradec ogledala portretni dokumentarec Vezela, katerega je ustvaril nadobudnež Slovengradčan Tomo Novosel. Hkrati sem se ogledala tudi kratkometražni film Der Proband koroškega režiserja in nagrajenega scenarista Uroša Zavodnika, ki se s kulturo ukvarja profesionalno, torej kot filmski ustvarjalec. Pa prisluhnimo obema. Se pravi, sporočilo filma je, da vzamemo tega človeka, ko ga vsak dan srečamo in ga predstavimo v neki drugi luči. Vsak ima neke svoje življenjske zgodbe, ampak v Francu vemo to, da ko ga srečamo, ga srečamo in gremo mimo njega. Vsak pozna tipa, ko ga je tudi črn pes,
iza ovinka prinese noben, pa v bistvu se mi zdi, da ali pa premalo ljudi ve, kdo je, s čim se ukvarja, kaj ima vse za sabo, ker ima res pestro življenje za sabo. Nekaj ga je vendarle pripeljalo do tega trenutka, kjer je zdaj. Se pravi, pri vezeli je mogoče, pri dokumentarcu nasploh je pač tak, da nimamo nekega vnaprej določenega scenarija, ker ne veš zdaj, a bojo vsi za, ne, jaz sem si pač pripravil nek seznam na podlagi tega, kar mi je Franc v svojem življenju predhodno povedal. Zdaj vsi niso bili za, ne, vse nisem mogel uporabiti, ljudje so pač imeli neke svoje zadržke, kar pač razumemo in nikoli ne veš, kaj ti bojo povedali. To je, mislim, da največji čar dokumentarca. Tako da v bistvu sem vse sem vprašal isto vprašanje, plus neka prilagojena vprašanja in sem pol v bistvu šele, če sem čisto odkrit, sem pri montaži imel 5 čisto različnih filmov pripravljenih in sem se na koncu pol mogel pač odločiti. Poleg tega dokumentarci, TV dokumentarci so 52 minut mora biti dolgi, to je pač nek standard in vem, da pri prvi montaži sem imel 90 minut dolgi film, pa sem mislil, da imam ful kratkega. Glasba se mi zdi, da je tu pač neko osredno vodilo, o čem se v bistvu gre, ne. Tudi mene se je glasba pač najbolj dotaknala pri njemu, ne. Zdaj seveda je pač prav, da če imam nek portretni dokumentarc, da sam avtor nekaj o tem pove. Zato sem se bolj v njega osredotočil, da ima on svoje momente, pa v bistvu nam on razlaga bolj kot pa nek narator. Jaz moram reči, da mi je najbolj všeč so mi ti arhivski posnetki. Franc mi je dal kasete, on je to vse snemal, to je staro ne vem kak. In dal mi je 30 ur teh posnetkov in tam ven sem se jaz polovil, da sem našel nekaj. In ker vidimo, kako dela sinom, ne, vidimo neke glasbe, koje nikjer ni na novenih CD-jih. In mogoče se mi je to zdelo tudi najbolj škoda, da pri ne vem koliko CD-jev vse so posneli, da nima on niti enega svojega, ne, da bi rekel, da je on nastopil pa vse. In zato sem toliko več tega dajal dokumentarcu. Pusti me, mati, da stopim dol vas, da kdo ji bo rekel, da kdo bo dejal. Pusti me, mati, da spet pojdem vas, da kdo ji bo rekel, da kdo bo dejal. Dobro jutro, lepotica, in tvoje oči, tisočak je premalo za strastne noči. Mrzla je postelja brez tvojega telesa, gola ramena brez tvojih rok. Ali si moja, ali te ubijem, ne morem brez tebe in tvojih oči. To je Franc, ki zna prepevati nadrealistično avtomatsko prozo. To je nekaj, kar sem jaz prvič v življenju slišal. Franc govori kot hitri oto, v 3 minutah obdela svojo temo tako totalno, da bi bilo škoda časa, predvsem pa energije, da bi jaz karkoli dodal. Skratka, naj kar sam. Včasih pač ni izhoda, Franc. Franc, vezela in blišč in beda. Mladost moja je bila ena sama uživancija. Če pozabimo pa odmislimo to, da sem zaradi popečene noge imel kompleks celo življenje. Oziroma, dokler se nisem redno zapil. Živahen, vse ga zanimalo, povsod ga je bilo polno, res. Še tam, ki pač priden pa. Te je bil še. Kot otrok je bil, pa v šoli je bil priden, pa tako da nisem imela, ne vem kake. Imela sva res lepo otroštvo, ki ga danes mlade pravzaprav več nimajo. Ne? Od tistih raznih iger, ne? Hrati pa nama je že takrat nekako glasba bila recimo zelo blizu. Ne? Jaz vem, ko sva ustanavljala svoj prvi bend, Manuel se je imenoval, ne, sva oba skupaj, ne, nažicala od fotrov, mam, tet, sric, pa še od neznanih, ne, da sva zbrala skupaj denar za eno električno kitaro, ne. In potem
sva si jo nesla domov pa sva jo gledala. Normalno, nikče ne imel pojma, nobed ne imel pojma, kak se to pravzaprav sploh igra, ne? In potem sva to uredila tako, da sva jo imela doma en dan jaz, en dan on, ne? In nismo znala niti enega prijema, ne? V tednu dni sva že imela vsak svoj komad, ne? Zanimivo je, da sem na maturi padel slovenski jezik, angliščino pa naredil spet. In moj takratni razrednik je danes ravnatelj tretje gimnazije, menda še je. Janez Pastar je znaril seveda, smisel, da bo zel brzo strelko pa šel v zbornico postreljati vse skupaj, ampak se je umiril. Glavnem spomnim se, da mi je rekel, kak imaš lahko angliški jezik pet, slovenščino pa padeš. Vici in popolno meglo ima genialne navdihe, ki pa jih ne zna vedno izkoristiti. Je zelo razumljiv, nima pa ostro določenih pravil mišljenja, zato deluje glede na razpoloženje. Njegove odločitve so približne, mehke, vedno človeške. Oseba je lahko zagovornik kakšnega ideološkega gibanja ali pa si misli, da izpolnjuje določeno poslanstvo. Tisto, kak čas je bilo v redi, pa vse, ko je bilo zdaj pri nas, vse narobe, pa da pač on ima vse prav, tak je pač postal, da ga včasih ne na spoznam, da tisto, kaj. Ja, mislim, da je bolj enostavno je v tem, bom rekel, današnjem času speljati nek filmski projekt v koprodukciji. Tako ali tako Evropa nekako podpira tudi te koprodukcijske projekte in to, bom rekel, čezmejno oziroma meddržavno sodelovanje. Tako da ja, pač ponudila se ta priložnost, da naredim to koprodukcijo. Sicer film izhaja, bom rekel, iz univerzitetnega okolja. Scenarij prihaja iz adaptacije študentke Celovške univerze, medijskega oziroma filmskega inštituta, ki sem ga pač jaz vzel za ta filmski projekt in ja, zgori smo našli to, bom rekel, idealno lokacijo za to filmsko zgodbo. To je nekdanji samostan oziroma danes umetniška gimnazija v Vitrinjo, Fiktring, blizu Celovca, kjer sem jaz že snemal en film in sicer Proces po Kafki. In nekako sem slutil, da na tej lokaciji spet lahko najdem nekako dobro okolje, kamor bi lahko postavil to filmsko zgodbo. In res, v enem drugem delu tega samostana oziroma te gimnazije sem našel ravno to idealno lokacijo in potem smo nekako malo še priredili ta scenarij na to lokacijo in smo v parih, bom rekel, v šestih, sedmih snemalnih dneh tudi posneli ta 35 minut dolg igrani film. Ja, tako bom rekel, pri vsakem igranem filmu se sodeluje nekako enako število ljudi. Ne? Zdaj, igrana produkcija med kratko in celovečerno formo se pač razlikuje v število dni snemanja. Tako da ja, pri tem filmu je verjetno sodelovalo tako 30 ljudi, ki so dali, bom rekel, tehnično podporo oziroma tudi postavljali scenografijo. Poleg seveda so bili pa še igralci. Jaz seveda, vsako avtorsko delo oziroma vsak film nosi neko sporočilo, tudi ta film nosi neko sporočilo. Zdaj, sama adaptacija izhaja iz kratke zgodbe Margit Han. Scenarij je spisala po tej kratki zgodbi scenaristka Sonja Oti. Zdaj, sama zgodba govori o mobingu in ona je nekako to adaptirala, bom rekel, v to okolje zaprte psihiatrične bolnice, kjer dejansko se odvija neka terapija. Ne? Na enem pacijentu oziroma na enem človeku, ki ga ne moremo smatrati še kot pacijenta. Ne? In konc koncu ta terapija ne uspe in to je tako kot v življenju. Ne? Zdaj, sporočilo je pa vsekakor, bom rekel, usmerjeno v tej smeri. Zdaj, ni nujno, ne, da bo človek zadovoljen zaradi tega, če bo dosegel neko višjo
pozicijo, nekje v službi ali kjerkoli v življenju, ampak bistveno je, da se človek ozre okrog svojega okolja, da se ozre v, bom rekel, v to okolje svojega življenja in verjetno bo odkril, da je, bom rekel, v tem okolju najsrečnejši in da ne nujno rabi, bom rekel, stopicati po nekih stopnicah, ki mu jih nekako, tako bom rekel, nekako predpisuje družba, da nekako mora strmeti k nekemu višjemu cilju oziroma nekemu višjemu položaju in ni nujno, da ga bo ta položaj tudi zadovoljil. Bist du dran mit dem Schriften, Pusche? Hab keinen Stift da. Jetzt hast du dann. Schön schreiben. Fehlerlos schreiben. Roban. Mit welchem D, Pusche? Eklauer. 1270. Wofan. Ja, zu früh wurde noch nie da, hörst. Seltsam. Höchst seltsam. Was macht er da? Er wird nicht wissen, was er daheim tun soll. Und mit wem. Ja, warum die Zeit? Schon wieder nachgehabt. Guten Morgen. Marlinschen, mein Artistchen. Sehr hübsch, Freunde. Sieht geil aus, gell? Ja. Den gefällt er, gell? Schon. Ne, sehr geile Alte. Da, was will man? Der Hofer legt die Maris bald am Schreibtisch flach. Das macht er nicht. Ich glaub schon, ich hab mich nichts gehört an. Das traut sich der nicht, verstehst? Schau ihn da an, das ist ja nur noch geil auf seinem Schreibtisch. Schau ihn, schau ihn da an, noch Arscher kann sich der gar nicht aufhören, dass sie nicht merkt, wie spitz er ist auf See. Ja. Auszählen. Der Tag, he? Das ist jetzt ausgezögert. Schon. Was darf er denn dann machen? He? Du wirst ja einiges, was ich da machen darf. Pixar. War das jemals anders?
Vergessen Sie bitte nicht, die Akte Hübner zu unterzeichnen. Um 11.30 Uhr Termin mit Bauer und... Sagen Sie mir nichts, was ich ohnehin weiß. Und um 14 Uhr Leubner. Die Unterlagen dafür sind schon alle bereit. Ab 15.20 Uhr Besprechung mit Herrn Direktor Rupp. Wird ja auch schön langsam Zeit, dass er meine Leistung honoriert. Darauf haben Sie auch lange genug hingearbeitet, Herr Hofer. S tem zaključujem povzetek dogajanja in vas seveda v nadaljevanju vabim, da si tudi tokrat ogledate obzornik, katerega je za vas pripravila KTV Dravograd. No, že v tem trenutku pa vas vabim k ogledu od prihodnega četrtka dalje različnih prispevkov, katere bo za vse nas pripravljala KTV Črna. V tem trenutku vam voščim le še srečno.